Jaz vam bom poskusil povedati, kako se po mojem mnenju napiše uspešna komedija. Seveda je veliko vprašanje, kaj sploh je uspešna komedija. Ali je to tista, ki dobi dobre kritike, grejo ljudje ven, malo so se smejali, kaj zem, pri Beckettu, recimo, ker je definicija, da je smeh skozi zobe, ne? To malo stisneno se je smejal. Ali in je imela 9 ponovitev in najboljše ocene in je pomembna v razvoju gledališča, ali pa je uspešna tista, ki je imela 120 ponovitev. Že to je vprašanje, ni čist enostavno. In še moram reči, ne, se, kje je gospod, ki je zdaj govoril? Ja, vi, ne? Perfektno vidim, kaj vse znate. Ne? Kaj vse znate? Ne? In ste nedvomno profi, zato ste bili nevrstim povabljeni. Ampak veliko stvari boste videli iz krga sveta sem jaz, ne? Sem že povedal svoja leta. Veliko stvari je recimo meni kot pisatelju popolnoma grozljivih, ki jih poslušam. Jaz moram imeti na voljo vse slovenske besede, da kaj napišem, razumete? On upravilno ugotovi, da štima, če ima manj kot 100 besed, ki jih zna celi svet. Ne? Potem, jaz se trudim, da bi povedal, kar še noben hudič ni povedal. Ne? Tu pa je citat nekaj, kar je vredno. No, bom recimo rekel, da me je, in je delno res, trudil se bom, da ne bi ravno z imeni operiral, da ne bi koga kje, če kaj drugače mislim, pa drugače pa tudi bom. Povabil me je direktor gledališča pred 14 dnevi in me je poklical enega od velikih gledališč, recimo Kran, Drama, mestno gledališče, SNG Maribor, SNG Gorica. Ni pa, gre pa tako za principijalno stvar, ni važno katero. Bi rekel tako po 30 ali pa po 20 letih. Jaz sem Kulaka napisal 1983, ko je bila neka politična klima, se je lahko na gledališču več rekel, ko na partijskih sestankih, sploh če si rekel skozi smeh in sploh če si izmislil za junaka dečka. Me razumete? Ki tak ne ve, kaj govori. Pa reče, ne, kaj zvem, zdaj se bojimo jesti meso, ker smo v prehodnem obdobju, ali kaj, če to deček rekel, je manj hudo, kot če bi jaz članek napisal. Ne? Ampak recimo, da od takrat, to se je igralo v drami 129 krat, potem če je napisal Štajerc v Ljubljani, možda niti ni dobra zlo, je pa bila uspešna, ne? So igrali v mestnem gledališču, potem pa se je nekako rekel, da sem jaz vseeno, da so drugi časi, čeprav se je cela slovenska dramatika zdaj malo pehala, ko smo v novi državi. Če se spomnite časov Šeliga, Jančarja, Jovanoviča, da ne rečem, kakve komedije Partliča, danes ni, tako da bi rekli, mogoče če Mlakar kaj napišem, seveda odličen dramatik je Matjaž Zupančič, ki tu dobi vse nagrade in odličen komediograf, jaz, ker je on malo mlajši, ne, si mislim, da je za mano, ne, ampak je enako dobro Vinko Medendorfer. Ampak redko se zgodi, da bi slovenski tekst tako prodrl na odro. Jaz za komedijo, da takoj povem, upam, da ne bo kdo tu žaljen, prezadet, da si kdo teh tu, jaz ta nivo teh stand-up komedij, čeprav so vmes tudi, seveda, ampak to, kar po televiziji gledam, na 4 babnice, ki se skozi kažejo, pa je moški, ne, to se mi že zdi, je bente, no. Ali pa televizijski zabavni program slovenske televizije. Tu bote zdaj hitro videli vzorec, po katerem, če bi jaz hotel tam biti uspešen, ne, kaj je treba napisati. Pa tudi drugi mi rečejo. Pišem pa za Kafe teater, sem napisal 2 komediji, ena bo zdaj premiera 27. V mesijo bom našteval, da je uspešna in inovativna in dobra. Ne? Jaz bom o sebi to govoril. Ampak da greste pogledati, sveda, že delam reklamo, ne? Greste pogledati, pa bote videli, jaz sem se napihoval. Ali je, jaz mislim, da se mi je po 20 letih zopet posrečila ena mala komedija. Ampak zdaj mi reče, gledališče, kaj še lete ti teatri, ki so manjši, ki je zdaj tudi zelo veliko, in tu v principu si jaz vseeno mislim, da čistko ne bi smel pisati. Ti reče, napiši eno fajn komedijo, ker bi zabaval politiko, ali pa kaj z dvema osebama, ker nimamo več narja. Mi kasiramo 500 evrov, moramo se pelati, igravci hočejo, jaz rekel, ne 3 osebe bi rabil.
A je, ben ti pa biti, se tretje, ne. In potem doma premišljujem, pa se da, ne, pa se da, ne. Potem rečejo, gledaj, da ne bo nobene scene, vse mora iti v avto od igralcev, ko grejo na gostovanje, da se tam ta stvar postavi, ne. Gleda, ne bo trajalo več kot uro, pa 15 ljudje več ne zdržijo. Tu je seveda moj for pred vami in moje velikanske, ne vami, se to ne da, vi ste samo dejstva pripredovali, ampak ker vam gre za 3-4 minute, da bi ljudi držali. V komediji, v velikem teatru, jaz moram 2 uri držati ljudi, da se čudijo, da se smejejo in tako dalje. In zdaj, ko mi rečejo, nobene scene več, 2 igravca, brez pauze, ja, da bomo lahko hodili po vseh Hrnovas, ker bi nam tiste evre še dali, seveda ne more več priti do komedije, ne narodovega blagra, ne revizorja, ne do Šekspirovih komedij, seveda jaz to tako lahko sam berem. Ne. Ampak torej, ni klima, bi rekel tako za eno pravo komedijo. No, za mene so včasih, ko nisi Ščuke napisal, so tako rekli, ja, kaj Padliču, ne. Beliš ima tak same živalske naslove, skupite jastreba, ne, ribe na bitvini, volk, da bodo izgovi za to, Ščuke. Malo seksa, malo štajerskega narečja, nekaj političnih vicov, malo skup zmešaš, pa ima Padlič komedijo. Pa še kak Mrlič mogoče. Ker sem za televizijo napisal, mama umrla stop, pa se spomnite, vdovstvo Karoline Žašer, ko ona na koncu mrtva, se mi je zgodilo, da me je kolega učitelj klical, to na, pri nas smo imeli tak smešen pogreb, a bi ti prišel, pa bi potem napisal televizijsko igro. Torej, ta človek mi je, sem rekel, da je po dolgem času uspešno gledališče, tudi zelo dobrega dramaturga ali dramaturginjo, ni bistveno, vendar se je izkazalo, vsi pišejo, da je gledališče doseglo rast in režirajo isti režiserji, ki so danes pomembni, jaz jim rečem mladi, da so nam že tu 40 in več stari, meni se zdijo seveda mladi, Lorenci, Horvat, moj sorodnik Vito, koležnik, isti režiserji so. Predstava ni imela v zadnjih 3 letih nobena, pa so bile dobre predstave več kot 10 ali 11 ponovitev. In zdaj, ko se ministrstvo, ga tako nimamo, ne, ampak imamo enega ministra, ki bi seveda lahko bil fenomenalna figura v komediji. Ne. Če se spomnite, Hrestakova, v revizorju, ki pride pa nategne celom gubernijo. Ne? No, ampak ni važno. Ministrstvo črta, pravi, mi moramo začeti živeti tudi od lastnega dohodka. Parliš ti, napiši mi zdaj, ne, po 20 letih je bilo, da bi bil moče jaz dober. Pa mi, naj seveda še to rečem, mojega kolaka so igrali v 20 gledališčih Jugoslavije. Čeprav so že bili takrat neki jugoslovanski socialistični zakoni o avtorskih pravicah, sem dobil avtorske plačano precej dobro, ker so mislili, da bo šel 30-krat, kar je bil optimum, sem dobil od vsake predstave v ljubljanski drami odstopnine 5%. Ampak je bilo 129 predstav, bi lahko rekel, bi lahko eno leto v svojem življenju živo od komedije. Več pa v Sloveniji seveda ne. Bolj sem dobil honorar iz Zagreba, iz komedije in iz Beograda minimalno. Od ostalih 20 gledališč, ne vem, 17-ih sem pisal, čujem, da me igrate, ne, mogoče bi sklenili kako pogodbo, niti odgovora. Alba trenutno me igra seveda tudi okoli mogoče 50 gledaliških skupin po Sloveniji, pa je tudi zakon o avtorskih pravicah, ampak jaz jih ne preganjam. Ne. Kaj ti moram reči, ne da bi mislil, da je to kaj lepše, bolj moralno, ne da bi vrednoto. Ampak vsaj zdaj že, ko je šerka v svobodnem poklicu, pa so oni dolžni, pa jaz sem dolžen, ne, mi je že bi me denar začel. Ampak prej včasih me ni zanimalo, ko sem imel plačo, ali bom s komedijo zaslužil. To je bistvena razlika med vami, ki od tega živite. Ne. Jaz sem imel poklic, ker sem od pisateljskega poklica ne more živeti. Me ni zanimalo, meni je bolj važno, da vsi rečejo, Franc samo ne nocoj jutri, ne? Pa cela Slovenija ve, da sem jaz to napisal. Ali pa da rečejo, zdaj je svoboda, mater, zdaj moramo biti previdni. Ne? Mi od tega raste špeh. Ne? Nisem mislil, da moram zaslužiti. Ne?
Kot rečeno, zdaj me že veseli, ker tam mi bo sigurno plačal z velikega gledališča, drugi mi ne plačajo. Tudi ko Fete Ater sklene pogodbo, rečejo, je, vem, da je bilo 8 ljudi. Ne? Pa smo dolžni še od tam, no ni pomembno. Vse to poznate. Zdaj, če je država kaj dolžna, tako ne veš, če torej, v bistvu v osnovi ni šlo za to. Tam me pokliče pa mi reče, to ne bi rad od vas, od dolgem času, vi ste vseeno klasik komedije, ne? Ne, ne brž glih tiste literarno visoke, ampak bi rad nekaj napište za današnji čas, da bi ljudje to gledali. In mu rečem, ja, pol mi reče, samo prosim, nobenem štajerskem narečju. Ok, čeprav nima prav, ne? Ker je komedija, če je tu kak študent, živi od narečja tudi. Recimo, Goldoni je pisal v beneškem narečju. Ali pa običaj je, da vsi govorijo eno pogovorno slovenščino, ena figura, ki bo pa govorila prekmursko, ali pa štajersko. V Ljubljani se zmerno smide štajerci, ki s tem delate butle, ne? Pa vas veseli, ne? Ki govorijo štajersko. Ampak v komediji je imanentno, da je noter ljudski jezik in da govorijo tudi vsaj ena ali dve osebe, če sta spodeželja, je to komični efekt, če govori oseba. Je to težko komediografu prepovedati, pa sem pokimal. Pol mi pa reče, ampak da veš, ne, pri nas je pogodba, da 7 let ne smeš ponuditi nobenemu drugemu gledališču. Ne. Dan ste kupijo, tudi založba. Kar je seveda v osnovi skregano s tem, da bi lahko imeli še uspešnico. Me zastopite, mene ne bi mogli igrati v 20 gledališčih, tudi v albanščini, mađarščini, makedonščini, če bi bila ta klauzula. Obenem pa tako gledališče, recimo, da je to gledališče v Kopru, pa ni, bo itak igralo komedijo eno leto, me razumete? Ampak, ker je dalo denar, pa ima schemo pogodbe, ki jo je dobilo z ministrstva, da jim 7 let ta tekst pripada in si me lastijo, ne morem, ali pa mogoče po dogovorih, če bi se med seboj zmenili. Kar se mi že zdi pri nas, torej je uspešnica, mi smo kali zatrta. No, to me je dal, zdaj pa jaz pa mi čujem, kaj bom mu prvi krat nesel povedati, kaj bi napisal. Ne? In mi gre po glavi. A vas maltretiram? Ne. Mi gre po glavi, da bi se malo spravil na državni zbor, ker sem bil 14 let, kot veste. Tam je ena zelo zanimiva stvar, ker je bil kdo največji butl, ali pa je kdo kaj rekel, pa so se smejali. So drugi kolegi poslanci prihajali k meni, pa me trplali, pa so rekli, joj, padli, samo to prepišite, pa bote imeli komedijo. To seveda ni res. To ne bi nišče gledal. Me razumete? Oni mislijo, da je tako. Komedija seveda z drugega sveta ima druge zakonitosti in tisto bi lahko nekdo gledal 5 minut trage komedije ali pa groteske. Ni pa kaj drugega. Ampak zdaj, ko že 10 let nisem več v parlamentu, ne, mi seveda gre po glavi, da bi kaj napisal in se malo maščeval, pa vse pokazal, da takrat, ko se še delala država, pa smo bili mi, ne, še nekak bilo, ne, danes pa same barabe, provedanci in tako dalje. Res pa je, da še je takrat bil kak Hvalic, ali pa kdo, ki je, jaz ga nisem maral, ne, ali pa kak Jaša Zlobec, ali pa Rudi Šeligo, ali pa Pučnik, seveda, je vstal pa je kaj povedal. Danes te možnosti sploh ni več, ker imajo samo 2 minuti, samo iz vsake poslanske skupine lahko 1 ali 2 govorita in glasujejo tako, kot se vse stranke zmenijo. Pomeni, ni več parlare, da vi govorite, jaz govorim, da govorimo v parlamentu, ampak v bistvu glasujemo. Ne? In me gre malo tako, da bi se ga poslanca zbral. Še nisem odločil. Najbrž poslanca, lahko bi bila tudi poslanka, pa najbrž bom stal pri poslancu, ima ženo, ki bi bila mogoče nekje sodnica ali profesorica na dosti visokem nivoju, eno hčerko, ki noče študirati, prihaja zjutraj 5 domov, nišče doma, nič ne pospravi in rečejo, vzamimo čistilko. Veliko je Molierovih in drugih komedij, kjer so ti sluge, delajo vsega hodiča, ne? In bi jaz to tam pogledal, ampak bi naredil, da bi bilo to eno lepo, mlado, inteligentno dekle, ki je recimo končalo slavistiko ali kaj, pa ne dobi nikjer službe. Ne? In zdaj od nečesa mora živeti in gre za čistilko.
ne v domačem kraju, kažem, vem, da je Elda Viler se vozila v Trst pospravljati dvema družinama, in je od tega živela, se sigurno veste, to bolj že od mene. Ne? Ali, tako, po svetu to ni nič nenavadnega. Pri nas pa, če bi prišla k naši hiši, tista, ki bi v sobotah pobrisala šipe, ali pa vsak dan, pa bi jo vprašali, kaj pa ste po izobrazbi, ne? Pa bi rekla magistra slavistike, je, Benti bi me žena pogledala, ne, tako ste vi prerekli, kaj ima ta za bregom, kaj je narobe z njo, ne, ni govora, ne, se tudi zaposlujejo tako, ne marajo, če imaš višjo, ker si potem nezadovoljen ali pa ti gre kaj drugega po glavi, ne, in ta se bo, ta bo tajila, kar je. In zdaj mi gre po glavi recimo en vir komike, da bi ta profesor se pripravljal za svoj nastop v parlamentu, ona bi pregla, ne, tu je široki E. Zdaj za to, je vidite, pa bi vsi gledali, odkot to ima. Ampak, rečemo, bi rekla, ja to imam prirojeno ali kaj. Povi tista ta mala, ki noče diplomirati za Boga svetega, ne, je bi ona delala diplomsko nalogo. In jaz bi rado bi se izkazalo, torej, da je eno dekle ne iz Ljubljane, ki se udinja za slučkinjo, je v bistvu ima en moralni kapital, znanstveni kapital, veliko večji od teh bleferjev, ki hodijo sem in tja. Zdaj, več pa ne bom govoril, ker tudi ne vem, mi bo uspelo. Drugiš pa mi tudi pravijo, če ne, ustvarjalec vse pove prijatelju, to tak prizorno v bistvu, da se že takrat sprazniš. Me razumete, ne? Da mora biti to akumulirano, kaj vem, tisti, ki ogromno nanira, ne verjamem, da 10 minut kasneje odlično posle. Tak se jaz počudim, če bi zdaj preveč govoril o tem, ne, da zdaj tu pred vami pravzaprav nek... Torej, to mi gre po glavi. Druge, če imam še seveda eno dilemo. Jaz po naravi nimam tega, čeprav sem bil 20 let služil v gledališču in sem seveda moral slediti in sem tudi z velikim veseljem, kaj se je med tem časom v dramatiki zgodilo po Becketu, modernizem, postmodernizem, postpostmodernizem, angliška dramatika, fucking and, kaj še je, killing, nasilje na odru, vse, pojdite gledati Marka Mandića, ne, vse, vsakamo čas, sem ga tudi gledal, se mi je zelo presunljivo, ne, res je njegov inštrument telo in kaj on pred nami tam naredi svojim telesom je v bistvu osupljivo, ne. In da si tudi upa iti do kraja. Torej so popolnoma drugačne stvari kot en stari konzervativni partlič iz Maribora. Ampak vam se nekaj kamenko, da mi gre. Po drugi strani, veste, pa imam potuho tudi za to svojo dramatiko, ki se mi zdi malo tak ljudska. Pred 14 dnevi sva z Mileno Zupančič pa še neki drugi ljudje, 21 let ekrana je, ne bi se zasledili, ne, in zdaj so igrali 50 najbolj gledanih filmov. In prvi je bil na vrsti Vdovstvo Karoline Žašar, sem jaz napisal scenarij, Klopčič pa je zrežiral Milena, pa igra to Žašarco. In ko je bil tako je bilo ljudi, pa vprašajo tista spikerica, s katerim vlogom pa imate najrajše Mileno Zupančič, pa so vsi rekli Meta, Sveti v jeseni. Potem pa so rekli pa še, pa so rekli Žašarca. Pa še, pa so rekli Malekova žena v kolaku. In mi je dalo misliti, ne samo ta nečimernost, da jaz zdaj se, nima zveze s tem. Ona je igrala v vseh Klopčičevih eksperimentalnih filmih, ki so v Sloveniji slovenski novi val in so tudi premaknili kinematografijo, starejši so te spomnili, Oksigen, Zgodba, ki je ni, Dediščina, in bendi, vsi ti filmi so zapisani, kam so slovensko kinematografijo potegnili, Milene se pa nišče ne spomni, da je sploh v teh filmih igrala. Spomnijo pa se jo kot Meto in spomnijo se jo kot Žašerco. Poglejte Poldeta Bibiča, kaj je vse preigral. Tudi v teh filmih, ki sem v strahu, v treh spoti, v teh, ne spoti, v teh Klopčičevih filmih, kjer je Klopčič iskal nove smeri, je bendi, ga gledaš, je tisti Sveti v jeseni, Janez, in je Malek iz Kolaka. Ga ljudje poznajo po 40 letih. A ni mogoče v tem nekaj, kakor v ljudski pesmi, ki se je skozi stoletja brusila, zdaj pa cela Slovenija poje en hribček bom kupil, bom trsek sedil. Pa je pesmi v vino bilo vmes še 2000. Kaj ima ta?
kaj ima ta. Ne? In zdaj seveda meni gre po glavi, da bom s to deklico, ki jo bom pripelo, znal narediti eno junakinjo, ki je igrala v vseh Beckettih in Joneskih, da bi ljudje rekli, ne, tam je bila, tam je bila, je preobrnila naše gledanje na svet. Če mi bo to uspelo, še pri teh letih, bote to čez 2-3 leta zvedeli. Ne? Ne? Jaz se spomnim, ko mi je bilo 70 let, sem napisal res na prigovarjanje. Ne? Na prigovarjanje še en prijatelj, ki mi je vmes umrl, je rekel, to nam prosim, to napiši, ne spomine, ki je bil pesnik, France Forstnerič, ki so ga malo govorili, ko da je on Jančarja izdal, pa seveda apsolutno norost. Ker so hoteli njiju skregati. Nivažno, je rekel, napiši spomine, pa to pojasni. In sem še, evo, pri 70 letih napisal neko autobiografijo, ima naslov Hvala vam Bogovi za te blodnje. In sem se napisal na koncu, da sveda vem, ne, da se če že enkrat autobiografijo napišeš, se pa res ne spodobi. Lahko si še živ malo, ne. Ampak da bi pa zdaj še dodatne knjige pisal, pa v bistvu, ne, ampak sem napisal, pa vseeno sem pa srečen, da mi po glavi blodi še ena komedija, to je ta, ki bo tu igrana, mislim, da se mi je polako posrečila, ampak ne bom zdaj delal reklame za kafe teater, ne, tudi jaz od tega nič nimam. Ampak če vam gre za to, a govorim iskreno, ali kaj, ali pa da preverite, predlagam, evo, da greste pogledati, gor je se nekje pod streho, se mi zdi. No, pa sem si mislil, je ben, tako v tem, da sem to knjigo napisal, ni sreča, porka fiks, da mi še vedno blodi. Pa še en roman sem letos poletje napisal, ki sem ga 30 let mislil, ali ga bom še ali ne. Ne? In sem napisal zadnji stavek te svoje autobiografije, hvala vam Bogovi za te blodnje v mojih glavi še zmeraj. Bude pa rodnica rekla, daj mi tudi knjigi, tak naslov. Torej, imam zdaj idejo, vem, da mora, aha, še je trik, če je tu kak potencijalni dramatik. Zmerom napiši v drami ali pa v komediji 5 moških vlog pa 8 ženskih vlog. Ker je teh babnic po gledališčih ogromno, Shakespeare ima, kot veste, v Hamletu 23 oseb, pa samo Ofelijo, pa samo Gertrudo. V kakih tistih, o Henrikih, pa o Richardih, pa 40 moških, z vojaki, pa sliv, reč, pa 2 babnici. In v gledališču je mir, sam sem bil umetniški vodja, samo če lahko zapostiš babe, takih dram pa ni. In ja že naprej vem, če bom napisal komedijo, ne, v kateri bom dal čistilko, njegovo ženo, kolegico od hčerko, pa še od te študentke kolegico, ali pa kup bab, ki bo imele žur in tako dalje, ne, je bojo že ženske v teatru rekli, parniče, grajmo, ne. Torej, To so triki, bi rekel, mogoče komediografa, kaj ima v glebu glavi. Da so seveda tudi pri nas vzorci, zimo Molière, gledajte, mogoče zdaj zgleda, kot da jaz banalno govorim o tem ustvarjanju, ne, kot da se nekaj zamiri. Je, kljub temu ti mora nekaj v glavo priti, no. Ampak Molière je, ki so živela njegova skupina od tega, kar je pisal, on je igral tudi druge, ker je imel znano bolečino. Da ne bo nič vreden, če bo pisal samo komedije, je igral Korneja in tudi sam pisal tragedije za popolnoma za nič. Ampak je napisal recimo 33, Lope de Vega, 1500 komedij, je imel delavnico, kakor vi. Je imel time, je študente učil pisati komedijo, pa je rekel, zdaj ste v teh mojih dramah že videli fotro spopad z ščerko, ki noče vzeti tizga ženina, ne? Ampak bogatega, ki bo jaz, ampak ima svojega ljubimca. Napišite mi prizor. Je napisal 1500 komedij in so vse na nek način relevantne. Seveda jaz jih poznam 10. Ne? Goldoni 250 komedij. Nušić je rekel za sebe, da ni stvaravac, nego je, kako reče, obrtnik, zanatlija. Jaz sem zanatlija, je rekel. Duško Kovačević, maratonci tečajo časni krok, pa kaj oni tretji, ki tam pada dol več čas 12. nastropja, Radovan III. Tudi reče, jaz sem zanatlija. Hočem reči, kljub temu se treba komedijo naučiti.
Znači on Molière ima 30 komedij, ker je bil tako imel na jetrih zdravnike. V njegovem času so zdravniki poznali samo pijavke, spuščali so kri in klistir. In je letal za ženskami in je rekel, po vas se slabi sokovi pretakajo. So je že žajfom covrit in potem so vsi čakali. In so te ženske tule in degradiral človeško in tako dalje. In Molière je mama umrla, ko me je bilo 4 leta in to gledal 2 leti, kaj je ta delal. In ima recimo 8 komedij, kjer so povsod notri zdravniki. Vinko Medendorfer je teh 7 komedij pregledal o zdravnikih in napisal z Molierom novo komedijo samo o zdravnikih iz tega Moliera. Tako da mogoče kak vzorec kljub temu velja. Še je torej eno izkušnjo, tam pa bom tudi nehal, da sem prišel v dramo za umetniškega vodjo leta 1991, me Hintja peljal. Evo, pač, bila drama mogoče prevelika, tudi za moje dimenzije bi si tudi mislil, mestno gledišče sem je zdelal, da sem voleval, drame ne. In so imeli enih 12 v repertoarju predstav in samo eno komedijo Anujevo damo iz Maksima. Režiral je Vinko, ni bila najboljša za oceno 3, igrali so Dare Valič zelo dobro, takrat je še imel Jerco za ženo. Mrzelovo, ne? Se potem eno drugo stavkla, ampak takrat še je moral vloge dajati. Igral je Končar, Končareva in tako dalje. Ampak bend je bila narejena, tako bi rekel, za oceno 3. Publika pa drla. In jaz sem tako mimo drame hodil in sem tako užival, da se ljudje smejajo. V smislu, enkrat ne grejo zvečer mrki, pa se gledajo, kaj smo gledali, da se tudi v drami sliši svež. In a veste, da so me poklicali, ne bom jih imenoval, da ne bodo jezne, Dominkuševa, Šumijeva, Krajčeva in Nina Kovići, ne bom imenoval. Moje pametnejše dramaturginje od mene, takoj priznam, so znali skup več jezikov in tako dalje. I ne skup, ne skup. Ja znam samo angliško, ne, slabo. Se ne delam norca, ne, je tudi odlični gledališki list, pogledajte, kaj znajo napisati, pa prodrediti. In so me poklicali in se rekli, Tone, od tebe smo pa pričakovali, da boš to vzel takoj iz repertoarja. Pa se rekel, pa kaj si nora, to je edina predstava, ki je polna in ki se publika smeje. Pa so rekli, z koga smo dobili primitivca. Vse, to ni taka publika v drami, ki bi nas veselila, da ta publika pride in se smeje. Pomeni, te bi še publiko zbirale, ktera je dovolj inteligentna za dramo, ktera pa ni dovolj. Jaz torej mislim, da se treba komediji smejati, ker je grška maska je ena, kot veste, ki se joče, ena pa ima usta gor obrnjena, ki se smeje. Slovenska gledališka maska ima samo tisto, pa 2 solzi in jaz pač te komedije pišem in jaz si mislim, da si zaslužim priznanje države, da v teh kislih časih, ali pa terapevtov kakšnih, ne, ker nasmejim te Slovence. Evo, in to bom poskusil, vi boste videli, da bo šlo.